podjetja in občina pomagajo odpuščenim delavcem. Izpadi in zamude avtobusov na progi Lovrenc-Maribor. S posebnim projektom proti izpustom ogljikovega dioksida. Lepo pozdravljeni. Stisko 231 odpuščenih delavcev, ki so po stečaju hčerinskih podjetij Mariborske rivarne ostali na cesti, bodo zdaj vsaj delno poskušala omiliti mariborska javna podjetja. Na pomoč jim bodo priskočili z odlogom plačila položnic za elektriko, vodo, ogrevanje ter z brezplačnimi mesečnimi vozovnicami za njihove šolarje. Podana pa je bila tudi pobuda za ustanovitev fundacije, preko katere bi financirali javna dela, kamor bi začasno zaposlili nekaj livarjev. Ker plač niso dobivali že 3 ali več mesecev, nadomestilo za brezposelne pa bodo zdaj prejeli šele s 15. junijem, je stiska med livarji izjemna. Položnice imamo za 300 evrov, smo dobili za varovanje dodatno nazaj. Vse imamo za plačati, grem zdaj plačati, jaz nekaj še najemle. Položnice stojijo, ker nijem s čim plačati, zato ker smo z možem oba dva tu noc zaposlena, ne? Veliko jih je že potrkalo na vrata Centra za socialno delo, a vlogo za izredno pomoč jih je izpolnilo le 10. Vse jih odvrača dejstvo, da država po njihovi smrti to pomoč terja nazaj. Bojijo se za to svoje premoženje, težko prigarano, zato so se raje odrekli pravici do izredne pomoči. A zato so denarnice marsikje prazne, da zdaj ne bi ostali še brez vode, elektrike ali stanovanja, bodo na pomoč priskočila javna podjetja. Ponavadi gre tukaj za obročno poplačilo, z nekim odlogom. V primeru Mariborskega vodovoda je podan bil predlog, da bi se odločili, da bi en dan dopusta podarili. To bi zneslo nekaj ta trenutek okrog 14.400 evrov. Gre za eno moralno gesto, da se tega vsi zavedamo, da nas lahko vse doleti in da pač imamo podporo vsaj tistega delovnega prebivalstva. Podan je tudi predlog, da bi dan dopusta podarili vsi zaposleni v občinskih podjetjih in bi tako zbrali do 100 tisoč evrov. S tem denarjem pa financirali javna dela in tako zaposlili brezposelne. Krajani Ruš in Bistrice ob Dravi so nezadovoljni z avtobusnimi povezavami. Avtobusi vozijo le na vsako uro in pogosto zamujajo. Dogaja se tudi, da med jutranjo prometno konico avtobusa sploh ni. Na Veoli odgovarjajo, da so njihovi avtobusi brezhibni, a priznavajo, da včasih prihaja tudi do nepredvidenih okvar. Tudi danes je jutranji avtobus zamudil približno 10 minut, a potniki so na to že navajeni. Najhuje je, ko avtobus sploh ne pelje, kar je v zadnjem času vse pogosteje. V prejšnjih letih tega ni bilo, ker sem avtobuse že hodim šolo 5 let. Zdaj v zadnjih 2 mesecih pa vsak teden skoraj, da avtobus cirkuje nekje na sredi poti in potem ga ni in čakamo še dodatno 1 uro. Potem mora mama vsak teden pisati opravičila za mene, ne, dodatno, ne, kar pa ni ravno prijetno. Se pa dosti rad zgodi, ja, da zamudim zaradi tega, ker ga ni zjutraj. Ne. Sem že imel takšno situacijo, da sem imel prvi uri test in sem potem zamudil. Ne, izpadle vožnje so neugodne tudi za starejše, ki obiskujejo zdravnika. Preredko vozijo, čisto preredko, na 1 uro. Kad ne bi dali manjše avtobuse, ne? Takih ko vmes, ko ni konica. Ne? Na Veoli priznavajo, da pri starejših avtobusih prihaja do okvar, ali je izjemoma. V zadnjem času pa imajo ogromno težav tudi z nepridipravi. Dosti krat se zgodi, da avtobus ne spelje v prvi jutranji vožnji, ker mu je čez noč zmanjkalo goriva. Oziroma ne, da bi zmanjkalo goriva, pač imamo težave z krajo goriva, ki je v zadnji čas, tako kot sem povedal, postala zelo pereč problem. Sicer so septembra razmišljali o uvedbi dodatnih povezav, a so se kasneje izkazale za nepotrebne. Ti statistični pokazatelji so pač govorili o tem, da število potnikov v koničnih urah ni presegalo število sedežev oziroma stojiš v avtobusih, ki so na teh linijah obratovali. Sicer pa krajani Ruš niso edini nezadovoljni slabimi avtobusnimi povezavami. Tudi v mestnem potniškem prometu so ponekod preredke, denimo med Brezjem in mestnim središčem. Težavo bi odpravile posebne krožne linije, ki jih na občini načrtujejo že več kot 3 leta, a najprej bo treba posodobiti avtobusni vozni park, kar pa še ne bo tako kmalu. Policija je v telefonskih prisluhih nekdanjemu mariborskemu županu Kanglerju, ki so bili predvajani prejšnji petek na sojenju v primeru vedeževalke Karin, ujela tudi eno najbolj prepoznavnih večerovih novinark, Melito Forstnešič-Hanšek. Blatila je svojega novinarskega kolega Aljoša Pršaka z Večera, ki je vrsto let kritično poročal o Kanglerjevem delovanju. Iz prisluhov je razbrati, da naj bi Hanškova, sicer soproga Ivana Hanška, direktorja javnega mariborskega podjetja
Snaga in osebnega Kanglerjevega prijatelja delovala v sprogi s politiko. Kanglerju naj bi bila novinarka pisala odgovore za medije in skrbela za promocijo njegovih kulturnih projektov. Njeno ravnanje je Večerov aktiv ostro obsodil, vodstvo pa je proti njej že začelo postopek. Poslanci Nove Slovenije so v parlamentarni postopek vložili predlog novele zakona o Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije, po kateri članstvo v tej zbornici ne bi bilo več obvezno. Predsednica stranke Ljudmila Novak je dejala, da želijo s tem finančno razbremeniti kmete, ki po njenem mnenju od članstva v zbornici nimajo nobene koristi. Slovenske novice. Odločanje o zadevi Čista lopata je potekalo pravilno in pravočasno, sodišče pa je sproti izvajalo procesna dejanja. V primeru delavcev na gradbišču Teš pa je bila storjena ena strokovna napaka, in sicer, da je v primeru najemanja delavcev za Teš 6 Hilda Tovšak bila po napaki preiskovalne sodnice predolgo časa v priporu, so ugotovitve službenih nadzorov, ki sta jih nad odločanjem sodišču primeru Tovšak izvedli Ljubljansko in Mariborsko višje sodišče. Svet Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje je potrdil sklep o najnižji in najvišji pokojninski osnovi. Tako bo najnižja pokojninska osnova za tiste, ki se bodo upokojili letos, 758 evrov, najvišja pa 3034. Najnižja pokojnina od začetka letošnjega leta znaša 197 evrov. Del vdovske pokojnine za vse, ki pravico uveljavljajo letos, znaša največ 89 evrov. Skupno izplačilo lastne in dela vdovske pokojnine pa največ 1737 evrov. Sindikat rudnika Trbovlje-Hrastnik v zapiranju je napovedal, da bo v petek odločal o stavkovnih aktivnostih. Vlada namreč še ni potrdila srednjeročnega programa rudnika, od česar je odvisno tudi financiranje kadrovskih in socialnih zadev za zaposlene, je dejal vodja sindikata Anton Lisec. Negotova je tudi nadaljnja usoda razvoja energetike v Zasavju. Nekdani predsednik uprave Istrabenza Igor Bavčar je bil danes zaradi bolezni začasno izločen iz sojenja zaradi domnevno sporne prodaje delnic Istrabenza iz leta 2007. Sojenje se je nadaljevalo z zaslišanjem priče Gorazda Šetine, ki je leta 2007 v pivovarni Laško vodil poslovno tajništvo. Obtoženi Boško Šrot, sicer nekdani predsednik uprave pivovarne, je namreč v svojem zagovoru dejal, da je o domnevno spornem poslu z delnicami Istrabenza obvestil tudi Šetino. Koordinacijski odbor kulture Slovenije je na vlado naslovil javni poziv, v katerem opozarja na pogubne posledice neselektivnega dviga DDV za slovensko kulturo. V odboru menijo, da bo pri nižji stopni DDV učinek večji, ter da bo to zagotovo vplivalo na cene, saj si trgovci zagotovo ne bodo znižali marž. Odgovoren odnos do okolja je v času podnebnih sprememb ključen izziv človeštva. Energetska agencija za Podravje se zato skupaj z Mariborsko občino že drugič pridružuje Evropskemu tednu trajnostne energije. V Mariboru so sicer pripravili kar mesec dejavnosti. Na trgu Levna Štuklja bodo postavili kot hiša veliko kocko, ki bo predstavljala eno tono ogljikovega dioksida. Ponudili pa bodo tudi energetsko svetovanje. Povprečen Slovenec z rabo energije na leto ustvari 9 ton ogljikovega dioksida, zemlja pa lahko sprejme le 2 toni izpustov posameznika na leto. Nosilne sposobnosti okolja smo tako že nekajkrat presegli. Eno gospodinstvo oziroma ena družinska hiša, ki recimo porabi 2000 litrov kurilnega olja na kurilno sezono, proizvede nekako skoraj 5 ton ogljikovega dioksida v eni kurilni sezoni. Prav z ogrevanjem v povprečju porabimo 70% energije v gospodinstvih, 30% vseh izpustov ogljikovega dioksida pa proizvede promet. Aprila se je v Mariboru končal prvi slovenski poskusni projekt okoljske cone, ko z vozili starejšimi od 15 let ni bila dovoljena vožnja v mestnem jedru. Mi smo napovedali, da bomo morda zasledili neko zmanjšanje delcev v zunanjem zraku, in to je tudi res. Seveda smo na mestnem svetu sprejeli sklep, da bomo za okoljsko cono nadaljevali tudi v naslednjih kurilnih sezonah. Na mariborski občini pa se trenutno odločajo o izbiri dveh energentov za mestni avtobusni promet. V igri so nafta, elektrika in plin. In eden od teh dveh energentov bo moral pač ustrezati ekonomskim in ekološkim standardom. Na osnovi tega bodo do konca leta zamenjali dobro tretjino voznega parka Marproma. Šlo naj bi za operativni najem avtobusov, za kar so v mestnem proračunu zagotovili milijon evrov.
V pohištveni depo v nekdanjem kinu Partizan prinašajo novo vsebino projekt Gugalnik idej. V goste bodo vabili umetnike, ki bodo s svojimi prispevki pokazali, kako jih nagovarja dediščina. Prva se bosta predstavila fotograf Žiga Koritnik ter oblikovalec zvoka in skladatelj Boštjan Perovšek s projektom Jazz v depoju. Njuna zvočno-fotografska instalacija bo na ogled do konca oktobra. Muzejski depoji, prostori, kamor načeloma stopa le posvečena javnost. A zdaj se lahko nad mnoštvom nizsedežnega pohištva omar, skrin, komot in lestence v muzejskem pohištvenem depoju čudi tudi čisto navaden muzejski obiskovalec. Smo si za vzor izbrali renesančni kabinet čudes. Gre za navdušenje, ki so si ga izobraženci delili med seboj, navdušeni nad svojimi zbirkami, ki so jim pomagali vživljati se v potovanja po drugih krajih, po drugih časih. In čas se ostavi nekje v preteklosti, v graščinah, kmečkih in meščanskih hišah. V depoju je zbrana ustvarjalnost v lesu sicer od 16. do 20. stoletja. Neko trenutko zamrznjen čas pa odseva tudi projekcija črno-belih fotografij Žige Koritnika, ki je v letih 1986 do 2013 v fotografski objektiv lovil podobe jazz festivalov po Sloveniji in okrog po svetu. Scenografijo prostora in doživetje kina svojo glasbo nadgradi še Boštjan Perovšek. Šlo je predvsem za vzpostavljanje te atmosfere, za nek dvogovor slike in pa zvoka skozi glasbo. Spogledovanje preteklosti in sedanjosti je tako spet zelo močno. V prvem krogu največjega slovenskega ženskega teniškega turnirja pri nas, ki poteka na igriščih Mariborskega železničarja, se je od tekmovanja poslovila prva Slovenka. V vetrovnih razmerah je Tjašo Šrimf premagala Slovakinja Karin Morgosova, ki se je na glavni turnir prebila skozi kvalifikacije. V prvem nizu je igralka železničarja osvojila dve igri, v drugem pa tri. Danes igra tudi prva nosilka Polona Hercog, ki se meri za Avstralko Viktorijo Rajičič. V drugi krog je napredovala prva mladinka sveta, Hrvatica Konjuh, ki je visoko premagala Francozijo Arkanđioljevo. Danes se je v igri parov predstavila Maša Zec-Peškirič, ki bo jutri v prvem krogu igrala z neugodno Romunko Lauro Jono Andrej. Našo državo je obiskala ameriška univerzitetna odbojkarska ekipa iz Teksasa. Ker so imele igralke slovenske reprezentance med pripravami na mediteranske igre prost dan, so z ameriškimi vrstnicami namesto njih pomerile odbojkarice nove KBM Branika. Mariborske odbojkarice, ki so v veliki miri tudi članice slovenske reprezentance, se že kažejo v sestavi, v kateri bodo zaigrale v naslednji sezoni. Po nekaj letih igranja v drugih klubih se v Maribor vrača organizatorka igre, Angelina Ajnihar, ki je minulo sezono preigrala v Hočah in Formisu pomagala pri obstanku v prvi ligi. Meni je to izjemno dobra izkušnja, priložnost, da že zdaj vidim, pač kak stvari potekajo, da že zdaj poskušam se naučiti, pridobiti nove informacije in jih čim bolj observirati, pa potem mi bo samo še lažje. Proti živahnim Američankam so Mariborčanke, okrepljene z Borovinškovo in Lipicer Samčevo, zmagale prvi niz. Zatem so dobile priložnost tiste igralke, ki so v sezoni manj igrale. Ekipa iz Teksasa je izjemno servirala in dobila naslednje tri nize. Najmanj zmedena ekipa oziroma pač one povzročajo en kaos na njihovem terenu, poskušajo povzročati kaos tudi na našem. Velikokrat jim uspe, tako da pač danes jim je malo. Za razliko od članskih kategorij, kjer so v Sloveniji že končali s tekmovanji, so zelo aktivni v mlajših selekcijah. Finalni turnirji državnih prvenstev si sledijo eden drugemu. Kot zadnje so do naslova prvakin prišle v mali odbojki igralke Formisa, ki so v polfinalu premagale Vital, v finalu pa Prevalje. Obakrat so zmagali z 2:0. Jaz mislim, da smo se danes ful dobro potrudili, zato ker smo prej igrali s Prevaljami že 4-krat, pa smo vsaki izgubili 2-1 in mislim, da je za nas to ful veliki dosežek, da smo danes pa le zbrali toliko poguma pa moči pa vse, kaj znamo, pokazali, pa smo potem osvojili prvo mesto. Glede na dosežene rezultate lahko rečemo, da imajo v Hočah enega najplodnejših odbojkarskih centrov v Sloveniji. Ob mladih igralkah Formisa so se naslova državnih prvakov veselili tudi kadeti Hoč. Najmlajša selekcija kluba pa je bila v mini odbojki tretja. Za naslednjo medaljo bodo Hočani kandidirali konec tega tedna, ko bodo organizirali še zaključni turnir za starejše dečke.
V Avstraliji je gosta megla presenetila prebivalce Sidnija in turiste. Tudi mestne znamenitosti so bile namreč zavite v meglo. Nastale so tudi težave v letalskem prometu, zato so morali nekaj deset poletov preložiti. Sledi še nekaj tujih novic. Dobri poslovni rezultati prinašajo nagrade tudi delavcem. Vodstvo avtomobilskega velikana Volkswagen in sindikat IG Metall sta dosegla plačni dogovor, ki v prihodnjem 20-mesečnem obdobju predvideva dvig plač približno 100 tisoč zaposlenih v tovarnah v nekdanji zahodni Nemčiji. Septembra se bodo plače zvišale za 3,4%, julija prihodnje leto pa še za 2,2%. Poleg tega bodo delavci prejeli še poseben bonus. Zunani ministri Unije so po maratonskih pogajanjih dosegli kompromis o sankcijah proti Damasku. Po izteku veljavnega kazanskega svežnja konec meseca bodo za eno leto na novo potrdili vse obstoječe sankcije, razen embarga na izvoz orožja. O tem bo v prihodnje vsaka članica odločala sama, a vse so se zavezale, da za zdaj orožja ne bodo izvažale. Po mnenju Moskve poteza neposredno škoduje mirovnemu procesu, sirska opozicija pa se boji, da je to premalo in prepozno. Oblasti v Čilu in Argentini so iz strahu pred izbruhom vulkana Copaue na meji med državama evakuirale 3000 ljudi. Zaenkrat iz vulkana prihaja le dim in ne pepel, a potresna dejavnost na območju nakazuje na možnost izbruha. K evakuaciji so pozvali vse, ki živijo v 25-kilometrskem radiju vulkana, kar je vsega skupaj več kot 2200 ljudi. Še 800 ljudi so po navedbah lokalnih predstavnikov z domov napotili na argentinski strani meje. Evropska unija, Združene države in Kanada so podpisale sporazum o sodelovanju na področju raziskav Atlantskega oceana. Med drugim dogovor predvideva sodelovanje pri opazovanju oceana, izmenjavo podatkov, kot so temperatura, slanost in kislost, ter interoperabilnost in uskladitev opazovalne infrastrukture, kot so merilne boje in raziskovalna plovila. Med cilji je tudi trajnostno upravljanje oceanskih virov, kartiranje morskega dna in betonskega habitata, spodbujanje mobilnosti raziskovalcev ter določanje in priporočanje prihodnjih prednostnih nalog na področju raziskav. Že zjutraj bo na zahodu začelo deževati, padavine, deloma plohe pa se bodo proti poldnevu razširile nad osrednjo in tudi vzhodno Slovenijo. Pihal bo južni do jugozahodni veter, sprva bo med 7 in 13 stopinjami Celzija, čez dan od 16 do 21 na Štajerskem do 23. V četrtek in petek bo spremenljivo do pretežno oblačno. Občasno bodo krajevne padavine, deloma plohe in v četrtek tudi posamezne nevihte. Pogosteje bo deževalo na zahodu, nekoliko hladne Neje bo in še vetrovno. Štajerci bomo torej imeli največ sreče z vremenom v sredini in konec tedna, če gre veriti napovedi. S tem tudi končujemo našo informativno oddajo. Nasvidenje.